Ta naloga je popolnoma enaka, tista, ki smo jo delali v prejšnjem videu in probite to nalogo najprej rešiti sami, pa si potem oglejte, kakšen je postopek in pravilna rešitev. Naloga pravi, da točka x leži na delici a b, kjer velja tole razmerje. No, zapisati moramo komponente krajevnega vektorja točke x, poznamo pa. Koordinate točke A in točke B. Zakaj je tole? Ne? Komponente krajunega vektorja, ja, zapisati moramo koordinate točke x. Zavrnjeno, le-ele bomo dobili tako, x je x, y, z, neke koordinate bomo dobili. Tako da, da, najprej narisati, kaj se sploh dogaja. Imamo točko A, pa točko B. Poznamo koordinate teh dveh točk, no in te dve točki, povezuje neka daljica. Ker imamo podane vse tri koordinate, se pravi koordinato x, y in z, je to znak, da smo v prostoru. Ne, lahko zapišemo, oziroma narišemo en tak mini 3D koordinatni sistem, se pravi to je os x, y in os z, in to je izhodišče našega koordinatnega sistema v prostoru. Potem poznamo razmerje, um, s katerim točka X deli to našo delico ab, in poglejmo, kakšno je. Pravi, razmerje je Ax proti AB je 2 proti 5. To pomeni, da je AB razdeljen na 5 delov. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5. Se pravi 5 delov in od A do X je 2. Se pravi, to pomeni, da je naša točka x tukaj, ena klesa dva, tukaj so dve petini, tukaj pa tri petine. No, in spet to rešujemo s krajevnimi vektorji. Krajevni vektor je vektor, ki gre iz izhodišča našega koordinatnega sistema do točke b, torej r, b. potem pa r, ki je krajevni vektor točke x. Pa je krajevni vektor točke A. N nas je zanima, da zapisati moramo komponente tega vektorja, se pravi, że je točka X. In kaj se zdaj vprašamo? Vprašamo se, kako mi iz, izhodišča koordinatnega sistema pridemo do točke X po neki drugi poti. Ne? Poiskati moramo neko alternativno pot, to si predstavljate kot nek zemljevid. Lahko gremo. Od izhodišča do točke A in potem moramo prepotovati še dve petini po vektorju AB. Se pravi, možemo, da je oda plus dve petini po vektorju AB. To, to je enako. Ne? Se pravi, prišli bomo v isto točko, če gremo po krajevnem vektorju B, oziroma če prepotujemo vektor RA in dve petini vektorja AB. Oddajemo zapisati, zdaj še vektor AB. Se pravi, zdaj moramo vektor AB, ali prav? Moramo tudi zapisati s temi našimi krajevnimi vektorji. Se pravi, sprašujemo se, kako iz točke A pridemo v točko B. To pomeni, da moramo iti v nasprotno smernik vektorja R, ker tukaj je usmerjen v točko A, mi moramo, in pa od točke B. Se pravi, moramo dati pred znak minus, pa potem po vektorju RBDB. No, in zdaj vse to zapišemo z našimi komponentami. Se pravi, um, no, na začetku bom še pusto, torej, plus dve petine, pa zdaj tole. Ne. Se pravi, tukaj imamo minus, to moramo biti pozorni, ne smemo pozabiti. To pomeni, da moramo vsem tem spremeniti pred znak. Minus ena krat tri bo minus tri, potem minus dva krat minus ena bo dva, pa ena krat minus ena bo minus ena. Potem pa plus še r, B, pa ostane enako, no, minus 2, 8 pa minus 4. Zdaj tole seštemo, no, pa na začetku bom tudi vrzel, zdaj zapisal s komponentami. Se pravi, imamo 3, minus 2 pa 1, potem pa plus 2 petini, pa seštemo istoležne komponente. Se pravi, minus 3 pa minus 2, to je minus 5, 2 pa 8 je 10. Minus 1, pa minus 4 je pa minus 5, je enako. Tole ostane isto. Tukaj moramo pa vsako komponento množiti z dvema petinama in kaj dobimo? Klej le dobimo minus 2, pokrašite se petici. Potem petka, pa tukaj nam ostane 2, bo 4. Pa spet ta ne isto kot pri tej x-koordinati, se pravi minus 2. Ponovimo vajo, seštejmo istoležne komponente. Dobimo kaj? Dobimo 3, minus 2 bo 1, minus 2 plus 4 bo 2 in 1 minus 2 bo minus 1. No, in kaj smo zdaj dobili? Zdaj smo dobili krajevni vektor točke x in njegove komponente. To so njegove komponente, hkrati so pa to koordinate točke x. Če bi mi v Nek 3D koordinatni sistem narisal točko A, pa točko B, bi videl, da je s svojimi koordinatami x ta točka leži na tej daljici v tem razmerju.